okna Arkont. Želeli jih boste pokazati. Skupaj do najboljše izbire. Preverite ugodno ponudbo gotovinskih in stanovanjskih kreditov Nove KBM. Obiščite nas v najbližji bančni poslovalnici ali enoti Pošte Slovenije in skupaj bomo izbrali vam prilagojeno rešitev. Nova KBM. Lep pozdrav, spoštovani, spoštovane, vodaj sreda v sredo. Vprašanje, ki ga bom izrekel mojemu današnjemu sogovorniku, bi sicer moral izreči morda načelniku generalštaba Slovenske vojske, morda ministrici za obrambo Katičevi, morda celo predsedniku vlade Miro Cerarju, konec koncev pa tudi vrhovnemu poveljniku, predsedniku republike Borutu Pahorju. Bom pa zato naslovil to vprašanje na državnozborskega poslanca Slovenske demokratske stranke in predsednika odbora za obrambo Žana Mahniča. Najprej dobrodošel v daj sreda v sredo. Hvala za povabilo. Imam znanca, ki ima sina, ki se je prostovoljno vključil v sestav Slovenske vojske. Ker pa je pač malo močnejši, večji in tako dalje in ker je imel tudi tam številko čeljo 47 pa celo več, je najprej 3 mesece gulil lastne domače čevlje, ker pač tisti, ki so mu jih tam v skladišču dali, so mu bili premajhni in ker konec koncev zanj niso našli primerne opreme, so mu rekli hvala lepa in je šel domov. A je res tako katastrofalna situacija v slovenski vojski? Situacija ni tako katastrofalna, situacija je še veliko hujša. Kolegi, ki so v slovenski vojski zaposleni, mi pogosto potarnajo, da je oprema tako omejena, da recimo dobijo čevlje na vsake 3 leta. Kolega si je nedolgo nazaj poškodoval čevlje, pač so mu razpadli in ko je prišel, mislim, da v roje, da bi te čevlje zamenjal, so mu dejali ne, tebi pa novi čevlji pripadajo šele leta 2019. Tako da mu ni ostalo drugega, kot da si nove čevlje kupi. Slovenska vojska je v resni eksistenčni krizi. Vlada Mira Cerarja ne naredi nič, da bi se stanje izboljšalo. Slovenska vojska že dolgo časa hodi po robu. Po robu hodi tudi naš ugled v zavezništvu, po robu hodi naša kredibilnost in pa naša sposobnost. Čez rob pa je že stopila pripravljenost slovenske vojske za delovanje v morebitni vojni. Kot vemo, so naloge slovenske vojske opredeljene v 37. členu zakona o obrambi in zagotovo je najpomembnejša naloga izvajanje vojaške obrambe v primeru napada na državo Republiko Slovenijo. No in v lanskem letu je predsednik Republike Slovenije in vrhovni poveljnik obrambnih sil za to nalogo, ki je slovenski vojski dana in ki je praktično primarna, poleg nekaterih še seveda ostalih, kot je tudi delovanje v primeru naravnih in drugih nesreč, šolanje, kadra, usposabljanje in tako naprej, je dal oceno nezadostno, kar pomeni, da slovenska vojska ni sposobna braniti domovine, ukolikor bi se, bog ne daj, zgodil oborožen napad na našo državo. Namesto, da bi zvonili vsi alarmi in da bi takoj dobili seznam ukrepov, ki jih vlada pripravlja, da bo pa poročilo za leto 2016, ki ga bo predsednik Borut Pahor, mislim, da v roku dveh mesecev predstavil, da bi bilo boljše in da ne bi bila več ocena nezadostno. Teh ukrepov nismo videli. Ministrica Andreja Katič se ukvarja z vsem drugim, samo s tem nekako bi izboljšala stanje v slovenski vojski in bojim se, oziroma sem prepričan, da bo, če le ne bodo priredili poročila, ker to poročilo pripravljajo na generalštabu slovenske vojske in ni predsednik Borut Pahor tisti, ki bi rekel, ok, pač dajmo vojski oceno nezadostno, ampak to naredi generalštab. Ne. Če le ne bodo priredili poročila, bodi si zaradi obstanka ministrice, bodi si zaradi tega, ker prihajajo predsedniške volitve konec tega leta v jesenskem času in ne želijo še dodatno poslabšati položaja predsednika Boruta Pahorja, potem bo tudi poročilo, ki bo predstavljeno v letošnjem letu za lansko leto, nezadostno. Gremo naprej, ker namreč tu me kar nekaj stvari zelo, zelo žuli.
Naslednja stvar v tej povezavi je preprosto, zaposlitev slovenske vojske je zlasti za socijalno šibkejši sloj mladih bila neka rešitev, da so prišli do neke službe, ki jim je zagotavljala neko vsaj narekovajo dostojno plačilo, pa vendar zaradi tako nizkih bednih plač, po domače povedano, je usip iz slovenske vojske enormen. Na koncu se vprašam kot državljan te države, ali bomo ostali zgolj in samo pri častnikih in generalštabu slovenske vojske, vojske pa ne bo. Pred časom sem govoril z visokim častnikom slovenske vojske, ki mi je rekel, da ima še 5 let do penzije. In da se boji, da penziona ne bo dočakal kot častnik slovenske vojske, ker slovenske vojske v 5 letih, če se bo stanje takšno, kot je, podaljševalo in nadaljevalo, ne bo več. Zdaj je neka socialna korektura, žal ni vojaški poklic kot tak, oziroma plača za služenje vojaškega poklica tukaj v Sloveniji, ampak so to misije. Misije so tiste, ki so nek socialni korektiv, zdaj tudi tukaj zmanjšujemo svoj kontingent na Kosovu, že tako smo zmanjšali število naših pripadnikov na misijah in s tem seveda tudi na nek način kvarimo svoj ugled v tujini. Kar je pomembno izpostaviti je to, ne, da smo nedolgo nazaj tudi na odboru za obrambo obravnavali ta problem socialne slike pripadnikov in pripadnic slovenske vojske, problem njihovega socialnega statusa oziroma položaja, ker je prišla v javnost novica, kar je slovenska vojska tudi potrdila, da več kot 100 pripadnikov prijema humanitarno pomoč, da lahko preživijo sebe. Se pravi, Rdeči križ, Karitas, ne? Tako je, ampak gledajte, samo v mesecu januarju je iz prve brigade slovenske vojske odšlo 30 pripadnic in pripadnikov. Če imam pravi podatek, jih je 12 prišlo, to pomeni minus 18. Ti pripadnice in pripadniki, ki so na temeljnem vojaškem strokovnem usposabljanju oziroma osnovnem vojaškem strokovnem usposabljanju, ki se usposabljajo v Vipavi, služijo samo zato, da se popolnjuje tisti kader, ki odide trenutno iz prve brigade slovenske vojske. Vemo, da prva brigada pokriva zahodni del države, 72. brigada pokriva vzhodni del države. Stanje v 72. brigadi je še slabše, tam vemo, da je blizu Avstrija in številne pripadnice in pripadniki se odločijo, da bodo rajši šli delati v Avstrijo, tako postanejo dnevni migranti, so dvojno seveda potem tudi obdavčeni, vse naprej, te probleme proznamo. In tako tudi 72. brigada izgublja še kako pomemben tudi strokoven kader. Kar je zanimivo pri tem je to, da je nekako struktura obrambnega proračuna glede na smernice Zveze NATO 50-30-20. 50% naj bi šlo za plače, 30% za neko aktualno oziroma redno vzdrževanje in pa 20% za investicije. Ampak pri 2% BDP-ja, ne? Tako, pri 2% BDP-ja. No, predstavljajte si, pri nas pa nimamo 2% BDP-ja, najbliže smo bili tam v času prve Janševe vlade, ko je bilo tam nekje 1,7 do 1,8, takrat je vojska prosperirala, se je vojska razvijala v neko moderno, sodobno oboroženo vojaško silo, da takrat ne bi bilo te zrežirane in zmontirane afere Patria, bi slovenska vojska danes imela za dve srednji bataljonski bojni skupini opremljenih 8 kolesnikov, oklepnikov po zahtevah NATO, ne samo po zahtevah NATO, tudi ne nazadnje za našo varnost, bili bi moderna vojska, vojaki bi imeli dobre plače, poleg tega bi tudi imeli nek motiv oziroma neko, kako temu rečemo, neko motivacijo tudi, da ostanejo, ker nekdo, ki si želi vojaškega poklica, recimo tudi zaradi avanturizma in tako naprej, ko vidi, kakšno zastarelo opremo ima, potem pa boh nadej, da gre še v tujino na kakšno misijo in ko tam primerja opremo, s katero drugi razpolagajo, ne? Stoji pred vojaki drugih vojska, so vsi tam osramočeni in se počutijo manj vredno od ostalih, ampak zato niso krivi sami. Zato je pač kriva ministrica, zato je kriva vlada, zato so krivi tisti, ki so na odgovornih pozicijah v vojski in pa seveda na obrambnem ministrstvu. No in namesto tega razmerja imamo mi 0,9 oziroma 0,95% BDP-ja za obrambo, znotraj tega pa kar 83% za plače. In lahko se vprašava, kam gre ta denar, ko pa je toliko pripadnic in pripadnikov slovenske vojske,
ki so na robu preživetja in ki so praktično na minimalnih plačah, oziroma, dajva reči, okrog 20. plačnega razreda. Imamo pa številne uradnike po ministrstvu, ki prejemajo bajne plače, ki prejemajo plače recimo na ravni brigadnega generala oziroma brigadirja še trenutno, ko ni sprejet še bil novi zakon. In sem gre ta denar. Ne? Ko bi pa šel na ministrstvo za obrambo, od posameznika do posameznika in ga vprašal, kaj si pa naredil ta teden, kakšne so pa tvoje zadolžitve, bi verjetno marsikdo imel težavo odgovoriti. Skratka, zaposlovanje na polno v tem upravnem delu, ne zmanjševanje kadra, kar bi bilo nujno potrebno. V Slovenski demokratski stranki smo jasno zapisali v predvolilni program za volitve državnozborske leta 2014, da bomo upravni del ministrstva zmanjšali za 500 zaposlenih. To smo se takrat zavezali in to je ena od rešitev. Ne pa, da gre 83% za plače, pripadnice in pripadniki pa životarijo na minimalcu. In seveda, to so tudi glavni razlogi, da ljudje odhajajo ven iz sistema. Mislim, da je prejšnji teden predsednik vlade celo vrgel nek piškotek v javnost, češ da bo za tiste, ki se bodo prostovoljno vključili v sestav Slovenske vojske na razpolago, mislim, da 400 evrov na mesec, neče dobro vem. Lede, kar se tiče tega prostovoljnega služenja, oziroma to je verjetno imel premijer v mislih, to pripadnike pogodbene rezerve, ne, ki jih naj bi bilo po strateških dokumentih, ki jih je sprejel državni zbor te države, nekje 1500, ne, nekje 8500 pa naj bi bilo pripadnikov stalne sestave. No, mi smo zdaj že pri teh 8500, kot je cilj, smo že pod 7000, ne, pri teh 1500 pa ne vem, če smo še na številki 900, kar je pa potrebno povedati to, da ko je bila migrantska kriza, mislim, da je bil samo 30-40% odziv teh, ki so pogodbeni rezervisti. V preteklih letih se sploh ni več podaljševalo pogodb, usposabljanj ni bilo nikakršnih več. In to je seveda nek logičen odziv nekoga, ki je sicer podpisal pogodbo, ampak če država nekako ne izpolnjuje oziroma ministrstvo ne izpolnjuje obveznosti, ki jih je samo opredelilo v tej pogodbi, imamo mislih predvsem usposabljanja, se ljudje lahko vprašajo, zakaj bi pa oni recimo spoštovali te zaveze. Za rešitev te situacije ni potrebno samo to, da se dvigne finančna sredstva. Zdaj, ta vlada je sicer nekaj malega dala, ampak to bo šlo večinoma za neko poravnanje mednarodnih obveznosti in tako naprej. K sreči je načelnik generalštaba, general Andrej Osterman, tik pred novim letom skupaj s svojimi sodelavci zagotovil dodatnih 16 milijonov evrov. V proračunu je bilo nekaj viška in tisto je bilo potrebno hitro porabiti. Vejo pa, da je denar v 4 dneh težko porabiti za karkoli, ker so razpisi, ker je potrebno to kupiti, ker je potrebno narediti razno razne postopke, ampak so teh 16 milijonov evrov porabili za poravnanje nekaterih obveznosti za nazaj, zapadlih obveznosti, tako da bo teh dodatnih 18 milijonov evrov, ki jih je vlada za vojsko namenila v letu 2017, zdaj dejansko lahko šlo za opremo, za tisto osnovno opremo, za pripadnice in pripadnike in pa za strelivo. Vemo, da smo tukaj tudi v veliki krizi in tudi odbor za obrambo, ki ga vodim, je na to opozoril. Kar sem hotel reči je to, da ne samo, da se dvigne obrambni proračun, ampak bistveno je, kako se bo potem ta denar porabil. In dokler ta ministrica in to obrambno ministrstvo, ta vlada nima neke vizije, kaj si z vojsko želi, vi, če greste gledati recimo dokumente, kot je dolgoročni razvojni načrt za našo vojsko do leta 2025, ki se je, mislim, napisal leta 2010, in če si nek uvod preberete, tam piše, da je vse v redu. Leta 2010 ni bilo krize v Ukrajini oziroma vojne v Ukrajini, ni bilo migrantske krize, ni bilo takšne nestabilnosti na severu Afrike, na Bližnjem vzhodu, ni bilo še Daješa oziroma, kot mi tukaj rečemo, islamske države in ne nazadnje Rusija. Rusija takrat ni izvajala takšne agresivne politike, kot jo izvaja sedaj ne samo do vzhodne Ukrajine, kjer je že aktivno vključena v to vojno s svojimi pripadnicami in pripadniki ruske vojske, ampak tudi na baltske države. Ne. Mi bi morali najprej opredeliti nove strateške dokumente. Lejte, mi sploh nimamo bele knjige. Nemci so, mislim, da v lanskem letu sprejeli odličen dokument, bela knjiga.
na 20 straneh je potrebno vsaj na 20 napisati, kje si želimo, kakšno vojsko si želimo, ali je teh 8500 pripadnikov stalne sestave in pa 1500 pogodbene rezerve še vedno optimalno. Ali lahko s tem denarjem zagotovimo to? Ali gremo nazaj v obvezno služenje, glede na spremenjeno varnostno situacijo? Tudi pri obveznem služenju je potrebno nekaj povedati. Ne? Tiste zadnje leto, ko je bilo obvezno služenje, je bil odziv samo še 30%. Se pravi, šlo je za nek model, ki se je seveda vlekal še prej iz Jugoslavije oziroma Jugoslovanske ljudske armade, ki je bil preživet tak način popolnjevanja, tak način naborništva in potrebno se vprašati, kako to spremeniti. Ne? V Slovenski demokratski stranki smo predlagali, da se vzpostavi nacionalna garda. Mi smo leta, ravno v januarju, če se ne motim, je bilo 19. januarja, ko smo imeli ravno na tem prostoru novinarsko konferenco Strokovni svet odbora za obrambo pri Slovenski demokratski stranki. Mi smo nacionalno gardo predlagali kot implementacijo doktrine oziroma dokumenta o vojaški strateški rezervi, ki jo je sprejela druga Janševa vlada. Od tistega ni nič. Reakcija je znana, ker seveda levičarjem in pa predvsem socialnim demokratom je v interesu, da ima Slovenija šibko vojsko, je v interesu, da se slovenska vojska predvsem oddaljuje od Zveze NATO, oddaljuje od nekih prozahodnih demokratičnih vrednot in se če dalje bolj naslanje na Rusijo. Recimo potrebno je povedati, da je v času obrambnega ministra Janka Vebra, da so jo kar trikrat prvo brigado slovenske vojske obiskali ruski predstavniki, ne? Ameriški niti enkrat. Ne? Tako da slovenska demokratska, ja seveda, no, in to je zanimivo. Ne? Nam sprejeli smo lansko leto, mislim, da strategijo zunanje politike. Ne? V tej strategiji jasno piše, ne, da je Slovenija članica Zveze NATO in da je naše vrednostno središče, da so naše vrednote, vrednote Evropske unije in pa Zveze NATO. Ne. Potem pa, ko poslušaš predvsem pripadnike stranke SD, socialnih demokratov, ki ima sedaj že tretjega ministra oziroma ministrico za obrambo in stranka SD je tista, ki je najbolj odgovorna za to katastrofalno stanje v vojski, pravijo, ja, moramo biti prijatelji z vsemi, ne? Moramo nekako balansirati Zahod, moramo balansirati Vzhod, skratka, zopet neka politika neuvrščenih, kar pomeni, da si povsod in hkrati nikjer, da te nihče ne jemlje resno. Slovenska demokratska stranka ima številne predloge in ukolikor bi mi prevzeli vlado, ukolikor bi mi prevzeli odgovornost tudi za ministrstvo za obrambo, imamo predloge še iz prejšnjih volitev, tudi recimo Strokovni svet za obrambo se redno odziva na vse to, kar pripravi vlada, žal je tega bolj malo, imamo predloge, kako izboljšati stanje. Ne? Kar je pa najbolj pomembno, je pa to, neko sem že ravno omenil, ta vlada, ministrstvo za obrambo praktično ni sproduciralo nič razen nekaterih internih zadev. Ministrica za obrambo že več kot eno leto obljublja novo zakonodajo, zakon o službi v slovenski vojski in pa zakon o obrambi. Najprej je bil obljubljen takrat, ko smo se pred poletnimi počitnicami sestali z ministrico lansko leto, da bo v jeseni v državnem zboru, potem jeseni je govorila, da bo do konca leta 2016, no sedaj slišim, da naj bi bila septembra. Skratka, konec, kot za vse resorje v tej vladi je podobno, ne? Obljubljajo. Realizacija pa nikakršna, oziroma če že je realizacija, zagotovo ni realizacija takšna, da bi prinesla nek napredek na tistem določenem področju oziroma napredek v celotni družbi in pa v blaginjo in pa blagostanje Slovenk in Slovencev. Ampak takšni zakon, kot je zakon o obrambi, tisto snutek, je čisto vseeno, ali pride z njim v parlament ali ne pride. Ta zakon ne izboljšuje situacije. Za ta zakon, ki naj bi ga napisal, nekdo plačan za 25.000 evri na letni ravni, bivši načelnik generalštaba. General Ladislav Lipič, on je siva eminenca ministrstva za obrambo. Kogarkoli vprašate na ministrstvu za obrambo, tako, on je osebni prijatelj Milana Kučana in praktično nobena stvar na ministrstvu ne gre, kakšne predvsem bolj pomembne zadeve, ne gre mimo brez tega, da bi bil on vsaj seznanjen, če že ne, nekako posredno, bodi si tudi neposredno odločal. No in mediji ste poročali, da ta upokojeni v narekovajih seveda gospod, ki je še kako aktiven, dobiva na tisoče in tisoče evrov
denarja za svetovanje. Dvakrat je bilo poročano, da naj bi v prvem obdobju nekako dobil 10.000 evrov, tako zanimivo, ne, podpisana pogodba po nekaj tednih, ko je padla druga Janševa vlada, spomniva se, on je bil tisti, ki je demonstriral, ki je načelo Zvezo veteranov, ki je s to Zvezo veteranov rušil drugo Janševo vlado, ne, človek, ki ima generalski čin, ki vodi tiste, ki jih je Janez Janša vodil v času osamosvojitvene vojne. Skratka, to ni nobena resna organizacija, več Zveza vojnih veteranov je čisto politična organizacija. Levica si jo je uzurpirala, kar dokazuje njena dejanja, njene izjave, izjave njenih vidnih predstavnikov. Recimo general Lipič je dejal, da teritorijalna obramba sploh ni bila razorožena, na njihovi spletni strani pa je napisano, da je bila teritorijalna obramba razorožena. Udeležil se je Ladislav Lipič državne proslave ob ustanovitvi MSNZ-ja, ki je nastal na odgovor o razorožitvi. Skratka, gospod sploh ne ve, kaj govori, no, kar je žalostno seveda za nekoga, ki je bil načelnik generalštaba in ki je na čelu tako pomembne organizacije. In v prvem obdobju 10.000, potem naj bi dobil še nekje 17-18.000 evrov, še v letu 2015-16. Te podatke sem jaz tudi zahteval v poslanskem vprašanju, še čakam odgovor za ta drugi del. Za tisti prvi del pa, ko sem jih vprašal, ne, kaj konkretno pa je Ladislav Lipič naredil, svetoval za ta denar, niso znali napisati nič. Da je predlagal nekatere zadeve, da je sveto in tako naprej. No, zdaj v drugem poslanskem vprašanju sem pa napisal, da mi naj posredujejo vse dokumente, lahko tudi z oznake zaupno, ker imam pač dostop do tega. Tudi v parlamentu imamo primerne kapacitete, da se to hrani in pa kjer se prostore, kjer se to lahko pregleda, da posreduje vse dokumente, pod katere je on podpisan kot svetovalc. Ne? Ker lahko, da delamo temu gospodu krivico, ne? Lahko, da mu delamo krivico in da je res svetoval, da je res pripravil pomembne strateške dokumente. Ne? Ampak potem se je smiselno vprašati, ne? Kakšna je slovenska vojska oziroma kakšna je to vojska, ki potrebuje in plačuje za usluge upokojenih častnikov. Kaj delajo aktivni častniki, kaj delajo tisti aktivni, ki so zadolženi za razvoj? In pa še zadnje vprašanje, ki se mi tukaj pojavlja, najbolj pomembno, če res ta gospod že zadnje 3 leta svetuje, pomembno, kako se naj ta vojska razvija, jaz bi takšnemu človeku, ki če res svetuje in če se vodi politiko na obramnem področju po teh njegovih svetovanjih, vidimo pa, kakšna je situacija, jaz bi takega človeka bi mu odpovedal pogodbo, ne, ker očitno slabo svetuje. Tu bomo naredila vejico zaradi 2 oglasnih sporočil. Želeli jih boste pokazati. Skupaj do najboljše izbire. Preverite ugodno ponudbo gotovinskih in stanovanjskih kreditov Nove KBM. Obiščite nas v najbližji bančni poslovalnici ali enoti Pošte Slovenije in skupaj bomo izbrali vam prilagojeno rešitev. Nova KBM. Žan Maknič, po vsem tem, kar sem vas poslušal tudi danes, pa kar sem spremljal dogajanja v odboru za obrambo, si jaz vaš stavek o petokolonaših predstavljam približno takole. Petokolonaši so tisti, ki po mojem celo naklepno rušijo obrambno sposobnost slovenske vojske in s tem tudi države. In ne bi rekel zgolj, da so samo petokolonaši, temveč so tudi izdajalci tega naroda, oziroma te države.
No, jaz vam pa lahko povem, da ste eden izmed redkih državljanov Republike Slovenije, ki to razume točno tako, kot sem jaz povedal. Veste, kakšen revolt je bil na to mojo izjavo. Ne? Jaz s tem nisem mislil nič drugega, kot ravno to, kar ste vi rekel. Vemo, da ta izraz petokolonaš je nastal med špansko državljansko vojno leta 36, ko je eden od španskih generalov oblegal Madrid s štirimi bataljoni, oziroma kot jih je poimenoval štiri kolone. In ko so ga potem vprašali, kdo pa bo potem, ko boste zasedli Madrid, prevzel oblast, in je rekel, to bo pa naredila peta kolona, ki je že v mestu in ki je pri tem napadu pomagala. To gre nekako izraz, tako kot ste rekel, za nekako izdajalce oziroma tiste, ki pomagajo zunanjemu sovražniku oziroma potencialnemu ali pa dejanskemu agresorju. In s tem, ko se dela z obrambnim sistemom, tako kot se dela s tem, ko ti poslanci, ki so bili tam, glasujejo proti vsem predlogom Slovenske demokratske stranke za izboljšanje stanja v slovenski vojski, ko podpirajo takšno politiko vlade Mira Cerarja in s tem očitno, da kljub vsem opozorilom, načrtno slabijo obrambni sistem, načrtno slabijo slovensko vojsko, da hodi po robu nekje že čez, s tem ne vede ali pa vede, pomagajo potencialnemu zunanjemu agresorju, ker s to njihovo uničevalno politiko ne bomo imeli sile, s katero bi se lahko obranili proti zunanjemu sovražniku. In to so zame petokolonaška dejanja. Tisto drugo, kar sem pa rekel, ne, nasprotniki slovenske osamosvojitve, se pa ni nanašalo konkretno na tiste poslance, ki so bili tam. Večina tistih poslancev je bila veteranov vojno za Slovenijo in poklonim, velik poklon in zahvala jim za to. Pač pa smo poslanci, poleg predstavniki, da nismo samo predstavniki voljivk in voljivcev, državljank in državljanov, ampak smo tudi člani političnih strank. In tako predstavljamo tudi tiste, ki so člani političnih strank. Zdaj pa, če pogledava Belo knjigo slovenske osamosvojitve, zbornik Vojna za Slovenijo, kjer so črno na belen napisano izjave, kako so nekateri delovali proti slovenski osamosvojitvi, danes pa so člani strank, ki jih poslanci zastopajo v državnem zboru, je logično, da so tudi oni predstavniki teh nasprotnikov slovenske osamosvojitve. Gre za tisto jasno definiran stavek, da pač nekaterim ni bila intimna opcija samostojna neodvisna Slovenija in to se potem tako in to se zdaj potem konec konca tudi kaže v tem, da se jaz ne bi bal zunanjih sovražnikov, bolj se bi bal notranjih sovražnikov. Ja, to je te pete kolone. Tako, te pete kolone. Še nekaj, namreč poleg tega, ne, ja. Samo to bi še dodal, ne. Tudi vidimo, kaj se dogaja s tem islamskim radikalizmom. Ne? Tudi ti poslanci so bili tisti, ki so glasovali in mirno gledali, ne? Kako je 500 tisoč ilegalnih migrantov prečkalo ozemlje Republike Slovenije, sedaj pa izvajajo teroristične napade v državah Evropske unije, v glavnih mestih držav članic. Ne? Ti poslanci so tisti, ki so to vojsko teroristov z njihovim glasovanjem, predvsem pa z neglasovanjem o prepotrebnih ukrepih, spravili na ozemlje, kjer lahko izvajajo teroristične napade. Se to me glih, strah me, konec konca lahko povem, da morda nekaj posameznikov v vašem odboru za obrambo jasno definira probleme, pa pokaže, kako se naj bi jih rešilo, ko pa pride ta zadeva v državni zbor med 90 poslancev, pa ta anemična večina, ki je sicer že se naučila dobro pritiskati gumbe za glasovanje, hkrati pa je padla na bralni znački, pa zdi se mi enostavno, da gleda v stran, oziroma, da sploh noče dojeti, v kakšni situaciji se trenutno nahaja, čeprav nimamo res vidnega zunanjega sovražnika. Zdaj vprašanje je, ali nočejo dojeti ali pa ne smejo dojeti, ne? Ker vemo, da tudi kljub temu, da jaz si ne znam to drugače razlagati, kot da, da nočejo dojeti, ker mislim, da toliko zdravorazumski poslanci koalicije so, no, da vidijo, kakšna je situacija. Ne? Ni res, da ni nekega znanega zunanjega sovražnika. Ne? Poglejte, kaj dela Rusija do naših prijateljskih držav. Ne? Rusija steguje roke tudi po baltskih državah,
in mi smo člani nekega zavezništva, mi smo člani Zveze NATO. Zveza NATO ima 5. člen, ki pravi, da je napad na eno državo napad na vse, na celo zavezništvo. Države ostalih 27 držav, ki je članic Zveze NATO, to so naši prijatelji, to so naši zavezniki in okolikor bi bili napadeni, jim moramo in jim tudi bomo mi pomagali, tako kot mi pričakujemo, da če bi kdo napadel nas, da bi nas naši prijatelji in naši zavezniki branili. A teh 50 vojakov slovenske vojske, ki bo šlo v Litvo, a bo ustrezno opremljenih? Ja, jaz upam, da bo. No, to je vprašanje za generalštab in pa za ministrico. Ne. Jaz upam, da se ne bomo tam blamirali tako, da bodo vojaki imeli, kaj s tem, hlače od uniforme, hlače od novejše uniforme, bluzon recimo pa iz prejšnje stare uniforme. Ne. Oziroma ne samo to, da ne bomo gor poslali vojakov, kateri bodo imeli eni staro uniformo, drugi pa novo, ne, da bodo vsaj zgledali enako, ne, ker to je res smešno, no, ko gledaš recimo vaje, tudi tiste, kjer pridejo naši zavezniki, immediate response recimo in takšne podobne mednarodne vaje, kjer so res naši vojaki oblečeni, eni tako, drugi tako. Ne. In samo da dokončam, Rusija je 30 tisoč vojakov približno namestila na vzhod proti Poljski, proti Baltom, ne. In Rusija je tisto, ki govori, da je NATO fašistična organizacija. Čeprav je ravno konta, ne. NATO nikogar ne napada. Ne. NATO je samo s tem, ko bo poslal 4 bataljone, mednarodne bataljone v Poljsko, Litvo, Latvijo in Estonijo, dal jasen signal, ne, da ne bo šlo tako zlahka, kot je šlo na Krimu, da ne bo šlo tako zlahka, kot je šlo v Ukrajini. Ne. V NATO uporabljajo pojem deterrence, to je odvračanje, ne, in to je ta pristop nekako k odvračanju in to je nekako tudi v skladu z NATO-vo politiko ta dvotirni pristop. Ne. Na eni strani pošiljamo jasen signal, da stojimo skupaj, da stojimo složno, solidarno, v pomoč vsem, ki so člani Zveze NATO. Na drugi strani pa smo pripravljeni na odprt pogovor in dialog z Rusijo, kako nekako to krizo končati. Seveda pa te krize ne moremo končati tako, da se recimo mu kar prepusti Krim, da se mu kar prepusti Ukrajino. Tukaj je problem tudi Sirija in pa seveda še številni drugi zamrzeni konflikti. Ne. Vemo, Južna Osetija, Abhazija, to se pravi Gruzija problem, Transnistrija, Gorski Karabah, kjer je tudi lansko leto aprila zopet prišlo do novečnega nekaj dnevnega oboroženega konflikta. Skratka, Putin kar dobro drži v šahu in je trenutno tisti, ki vodi to igro. Menda ste na parlamentarni skupščini NATO zveze v Washingtonu pred času glih, ko je bila inauguracija novega ameriškega predsednika Donalda Trumpa, tudi govorili o teh stvarih in naj bi za srečanje vrha NATO bila že pripravljena neka resolucija v zvezi z Rusijo. Te resolucije še nismo videli, o tej resoluciji bo verjetno razpravljala parlamentarna skupščina Zveze NATO, spomladanska skupščina, ki bo zadnji vikend v maju v Tbilisiju, v Gruziji. Zagotovo pa se pričakuje nekakšna spremenjena politika, predvsem Združenih držav do Zveze NATO, pa ne v toliko v smislu, da bi skrenili iz poti, ki jih je NATO začrtal 2014 v Walesu, predvsem pa lansko leto na vrhu, na julijskem vrhu v Varšavi. Ampak predvsem v tem smislu, da bodo Združene države bolj dosledne in zahtevale izpolnjevanje pogojev zavez. Mi že od leta 2004 naprej, ko smo vstopili, vemo, da moramo 2% BDP-ja nameniti za obrambo. Leta 2014 je predsednica vlade, ki je bila na vrhu NATO v Walesu, Lenka Bratušek, podpisala zavezo skupaj z ostalimi članicami, da bomo do leta 2020 namenili 2% BDP-ja za obrambo, znotraj tega 20% za razvojne investicije. Ne. Mi imamo danes 0,95 BDP-ja za obrambo, za razvojne investicije pa niti 1% nimamo. Ne. Ampak to je podpisalo tudi 27 drugih zaveznic, članic Zveze NATO. Ne. In sprašujem se, zakaj podpisuje takšne dokumente, ko je več kot očitno, da nekateri to podpisujejo s figo v žepu. Ne. Trenutno je 5 držav, ki dosega 2% BDP-ja oziroma ki ga celo presega. In razumem, ne je voljo teh držav, ne. Zakaj bi oni vlagali celo čez, ne, mislim, Američani, ki imajo okrog 3,7% BDP-ja, za nekoga tretjega, oziroma če oni, in tudi tukaj smo tudi mi, ne želimo nekako. A so bi kakšni impulzi, signali dani v Washingtonu na to temo privat? Vete, kakor sem se jaz pogovarjal z republikanci in pa tistimi, ki so blizu Trumpove administracije,
Tukaj ima Trump zelo sposobne ljudi, ki bodo skrbeli za varnost, generale s štirimi zvezdicami, za obrambni sekretar, general James Mattis, Mad Dog, stekli pes, ne. Skratka, general, ki ga številni v Združenih državah primerjajo z generalom Eisenhowerjem, skratka, človek, ki ve, kaj dela, človek, ki ve, kaj je vojska, ki je 44 let svojega življenja posvetil vojski, ki ga spoštujejo vsi vojaki od prvega do zadnjega, človek, ki je res eminenca in pa tisti, ki se spozna na zadevo. Trumpov svetovalec za nacionalno varnost, general Flynn, general treh zvezdic je tudi zelo sposoben in oba ta dva generala sta trda podpornika Zveze NATO, oba sta delovala v strukturah, ki vesta kaj, Zveza NATO prinaša Združenim državam, predvsem pa tudi Evropski uniji in pa varnosti in stabilnosti v svetu. Poleg tega bodo tukaj še republikanci, ki so trda konzervativna linija, senator McCain, senator Rubio, ki nekako pokrivajo ta obrambni in pa zunanje politični del. Tako da ni pričakovati nekaterih sprememb v zvezi NATO. Zagotovo pa si bo predsednik Trump nekako prizadeval rešiti to krizo, ki je, oziroma vojno, ki je v Ukrajini, krizo, ki je na vzhodu Evrope. Ne. Ko sem se pogovarjal z nekaterimi političnimi analitiki, tam so rekli, da nekako tudi recimo nekateri inštituti predvidevajo, da bi lahko prišlo do nekega dogovora umika z vzhodnega dela Evrope strani Rusije, umika ven iz Ukrajine v zameno za to, da se recimo Putinu prepusti Sirijo. Na koncu doživeli ste tudi ta 20. januar, ko je prisegel 45. ameriški predsednik Donald Trump. Seveda smo tudi Slovenci bili nekako čustveno povezani s tem dogodkom. Konec koncu njegova soproga je vseeno naša rojakinja Melania iz Sevnice. Povejte, kako je to tam doživeti, ko je, ne vem, nekaj 100.000 glava množica ljudi čaka, da bo on prisegel kot predsednik. Pa še to, tisto, kar je napovedoval skozi svoje zelo, bom rekel, odmevne nastope pred volilne, ne, vidim, da že dosledno izpolnjuje. Ta dogodek je bil res nepozaben stati 200 metrov, slabih 200 metrov pred Kapitolom, videti v živo predsednika Združenih držav Amerike, ki priseže svoj prvi mandat, komu dve Bibliji, na katerih je prisegel, drži. Slovenka, skratka, sonarodnakinja, je nepozaben občutek, je veliko veselje, je kar šok po eni strani videti vso tisto množico, kako navdušeno ploska, vzklika novemu predsedniku, ki tudi svojim govorom ni razočaral oziroma lahko rečemo spustil v šok, je socialiste in liberalce, ker je govoril tisto v svojem govoru, kar je govoril pred volitvami. To je bil totalen šok. To je bil šok tudi, po pravici povedane, za ljudi, ki so bili, ki smo bili tam. In ko sem se pogovarjal z ljudmi, ki sem jih imel tam okrog sebe, povedal sem jim, da sem Slovenec. Ne. Praktično ni bilo nikogar, ki ne bi zdaj rekel, da je že slišal za Slovenijo. Tudi ko sem se pogovarjal z Američani, pravijo, da so v zadnjem letu o Sloveniji slišali toliko, kot prej vseh 25 letih naše zgodovine, odkar smo samostojna in neodvisna država. Ne. In rekli so mi, to je dan, ko smo Američani dobili nazaj svojo državo. Tam je bilo mešana množica ljudi od tistih iz najbolj revnih slojev do tistega srednjega razreda, ki je v Združenih državah bil najbolj prizadet in je najbolj razočaran in tudi seveda do tistih, ki imajo neko premoženje. In ko je predsednik Trump povedal v svojem inauguracijskem govoru, kaj bo počel, da bo ponovno politika America First, to se pravi, da so Združene države na prvem mestu,
je bilo res navdušenje veliko. Ne. Potem, ko sem se iz tiste inauguracijske slovesnosti predstavil na kanadsko ambasado, kamor sem bil povabljen skupaj z drugimi poslanci, da smo potem opazovali še to parado, ki je bila na Pennsylvania Avenue, je bilo vzdušje drugačno. Ko sem se pogovarjal s svojimi poslanski kolegi, so bili zaradi tega govora zelo skeptični in malo nejevoljni, ker se bojijo, kaj bo Evropi prinesel morebitni protekcionizem in pa neka izoliranost Združenih držav Amerike. Ampak kmalu po pogovoru z britansko premierko, ki ga je imel predsednik Trump četrtek in petek, je videti, no, da trdno stoji za zvezo NATO in da bo Amerika še vedno pomemben člen. Kar je pa drug šok, ne, je pa ravno to, kar ste vi rekel. Ne. Predsednik Trump v enem tednu, odkar je predsednik, podpisuje ukaze, ki sledijo točno temu, kar je govoril pred volitvami. Podpisal je odlok o tem, da se bo začel zid gradnja zidu na meji z Mehiko. Še več, ne. Celo Paul Ryan, vodja kongresa, je dejal, da bo dobil zeleno luč tudi med kongresniki, med republikanci, ki seveda imajo večino tako v senatu kot v kongresu. Vsa ta njegova imenovanja so mu šla skozi. Podpisal je odlok, po katerem Združene države Amerike izstopajo iz tega sporazuma TTP čez, oziroma pacifiškega, ne TTIP, ampak TTP. Kar je druga zadeva, je to, da je tudi podpisal, da je potrebno, da napravi seznam ljudi, tistih kriminalcev, tistih ilegalcev, ne, ki jih bo potem deportiral iz Združenih držav Amerike. Podpisal je ukaz, da se zapre meje za begunce, da se ne spusti noter nikogar iz muslimanskih držav, z izjemo kristjanov. Ne. Skratka, predsednik Trump uresničuje to, kar je pred volitvami obljubljal, in zato je to tak šok, ne, ker ne poznam politika, ki bi takoj po volitvah, sploh ne v Združenih državah Amerike, začel s tem, kar je obljubljal, in pa nazadnje podpisal je tudi, da se začne ukinjati oziroma reforma, zdravstvene reforme, ki jo je pripravil Barack Obama. Tako da, če bo delal vse to, kar je obljubljal in kot kaže to dela, bodo imeli demokrati hude težave že čez 2 leti za volitve, dobiti nazaj večino v predstavniških domovih, kaj šele potem, če 4 leta, če bo dejansko politika, ki jo je sedaj začrtal in ki jo je obljubljal pred volitvami, na koncu tudi uresničil. Seveda, rekel je Trump, da vrača Američanom Ameriko. Ne? Seveda, vprašanje zdaj, kdaj bomo Slovenci dobili Slovenijo nazaj? Mi smo se sicer osamosvojili leta 1991, žal se nismo pa osvobodili. Res je, nismo se osvobodili, ker nismo izvedli lustracije, namesto tega smo imeli neko počasno, tiho, sedaj vidimo, neuspelo in pa propadlo tranzicijo. Vsi tisti iz prejšnjega sistema so se obdržali na pomembnih pozicijah. V rokah imajo bančni sistem, v rokah imajo gospodarstvo, državna podjetja, v rokah imajo preko državnih podjetij potem medije in pa ne nazadnje tudi pravosodni sistem. Ne. Za osvoboditev je možna samo ena pot, to je absolutna zmaga Slovenske demokratske stranke na volitvah oziroma takšna vladna koalicija, ki bo prepoznala realne probleme oziroma, če rečem drugače, ne, jaz mislim, da ni stranke na desnem polu, ki bi prepoznale realne probleme. Potrebujemo pa stranke v koaliciji, ki bodo prepoznale in pa poznajo vzroke za te probleme, ki jih danes imamo. Samo na ta način bi lahko prišlo do osvoboditve, da se ne samo v glavah, ampak tudi v praksi pretrga niti iz prejšnjega sistema. Ker potem, ko bomo to naredili tudi v praksi, bo tudi v glavah prišlo do neke streznitve in nekega spoznanja. Ampak nikoli ni prepozno, Ukrajina dela to zdaj, Poljska dela to zdaj, Romunija pred kratkim, tako da jaz sem prepričan, trdno prepričan, da bo tudi v Sloveniji prišlo do korenitih sprememb, da bo prišlo do trenutka, ko bo Slovenkam in Slovencem vrnjena njihova država,
in da bo Slovenska demokratska stranka tista, ki bo na čelu z našim predsednikom Janezom Janšo to storila. Nacionalni ponos, ne, ta nacionalni ponos smo mi sicer znali v zgodovini pokazati nekajkrat, konec koncev decembra 90 na referendumu, pa junija 91 pri osamosvojitveni vojni. Tudi prejšnji teden, ne, ob bronaste medalje slovenskih rokometašev smo, mislim, da Slovenci znova pokazali, da imamo v sebi nek naboj, ki se mu pravi domoljublje, odnos do domovine, ampak potem pa, ko je konec tekme, pa smo zopet Slovenci tisti, kot smo. Enem drugim je falš, nevošljivi in tako dalje. Ja, imamo ta odnos do domovine, zagotovo smo Slovenci patrioti, še večji pa bi lahko bili, če ne bi socialisti in liberalci, to se pravi levica, delali vsega v tej smeri, da se zatovče, da se ta ponos praktično izniči, da se ga nekako potepta. Ker vemo, ne, za socialiste in liberalce je nacionalna država ovira, ne priznavajo tega, da se delimo socialisti na narode, ne, kvečemo na ekonomske razrede. In pa predvsem vidijo, no, socialisti državo kot tisto, ki izvaja represijo, ki skrbi za celotno regulacijo in vse skupaj, ne pa kot nek element narodnega ponosa, navdušenja in tako naprej. Edini ponos, ki ga imajo ti ljudje, ki ga imajo levičari, ki ga čutijo kot nacionalni ponos, so mogoče Petrol, Telekom Slovenije, Triglav in pa nekatera ostala državna podjetja. Ja. Tako, to ni srebrnina, ne, to je kup starega železa že zdavno. Ne. To je pa njihov seveda patriotizem, nacionalni domovinski ponos, ne, ker oni so patrioti toliko časa, dokler nekaj imajo od tega. Ne. Dokler se to pozna v njihovih denarnicah. No, to je pa sploh steber nacionalnega ponosa in je tudi bil, še vedno bo, upam, da ne več dolgo. No. Vemo, kakšno košarico je dobila ministrica Vraničarjeva, ko je bila pretekli teden v Bruslu, da bo treba to banko, ta udbovski bankomat do konca leta 2017 prodati, tako da tukaj bodo še hude težave. Ne. Patriotizem je nekaj, kar je pozitivnega. Če se spomniva, predsednik Trump je v svojem inauguracijskem govoru rekel, ko odpremo srce za patriotizem, potem ni več prostora za pristranost. Tako da resnično Slovenci smo domoljubi nekje globoko v sebi, ampak politiki moramo, predvsem konzervativci in pa desnica, ko bomo prišli na oblast, moramo narediti vse v tej smeri, da bodo ljudje, da bo ljudem dovoljeno seveda pokazati ta ponos, ta patriotizem. Levičari se s tem ne bodo nikoli sprijaznili. Ne? Tudi ko jaz objavim kakšno objavo na Twitterju, recimo z inauguracijskega plesa, ko sem napisal, da je bila tam slovenska potica, da je bilo slovensko vino, kranjska klobasa, skratka, da sta bila tam polka in valček, da se je plesalo, so se nekako vsi posmehovali, lejte, to so kmetije, to ni neka, to, kar je slovenska tradicija, slovenska kultura, to je nekaj preživelega, to je nekaj zastarelega, seveda, ker to so vrednote slovenskega naroda, to so vrednote desnice in bog ne daj, da bi te vrednote prišle v ospredje, kajti potem se Slovenci začnejo obračati nazaj k konzervativnim strankam, nazaj k strankam desnice, nazaj k Slovenski demokratski stranki. Ta organizacija Sister Cities International, ki je organizirala skupaj Slovensko ambasado, je močna organizacija, združuje približno 1500 mest, občin in tako naprej. In s poslanskim kolegom Liscem, ki sva bila na obisku v Washingtonu, na tem gala večeru, sva se z njimi pogovarjala, sva se pogovarjala tudi s šefom tega združenja in smo se nekako dogovorili, da bi naslednji dogodek organizirali tudi v Sloveniji, ker tam so številni ljudje, ki jih zanima Slovenija, ki so pripravljeni investirati, ki so pripravljeni tukaj tudi kaj odpreti in tako naprej. Ne. Mimo grede v zadnjih 4 mesecih se je obisk ameriških turistov po nekaterih
podatkih povečal za 15%. Ne? Ampak potem je pa problem slovenskih medijev, ne? Ker te nihče ne vpraša, kaj ste se tam pogovorili, kaj ste se ne, tam problem zgodili, je bil, da je imel Žan Mahnič kravato, ne pa metuljčka. Ja. Ampak glavno je bilo to, da niso imela črnih metuljčkov, da so imela črne kravate. Ne? Nihče pa ne pove, ne? Da je tam v vabilu pisalo black tie optional, to se pravi, da je to opcija, ni pa to nujno obvezno. In tudi, ko sem govoril potem, preden sva šla, ko sem klical gor na našo ambasado, kako je s tem black tie v Združenih državah, ali je to nujno črni metuljček ali je lahko črna kravata, so nam rekli, komot imata črno kravato, sta mlada in na zadnje, tudi drugi bodo tam s črnimi kravatami. No? In potem, ko sem bil še na enem dogodku, na dogodku podmladka republikanske stranke, ki je bil nekako tudi ta black tie, večina je bila tam v črnih kravatah, tudi Trump je bil na svojem, v četrtek zvečer, na predinauguracijski večeri, na black tie dogodku v črni kravati, na slikah ima na spletu in na družbenih omrežjih imate številne slike, kako so ljudje tam bili v black tie črne kravate. Ne? Tako da to razlagajo tisti, ki niso bili nikoli v Združenih državah, ki niso bili nikoli na takšnih dogodkih. To razlagajo tisti, ki so se nekaj o tem podučili, mogoče tamle na FDV-ju pri predmetu diplomacije oziroma pri kakšnem protokolu. Ne? Skratka, naj gredo tja in naj se najprej prepričajo. Če smo že prej, oziroma sami ste rekli, ne, ta invalidnost, ne, ki je v naših možganih, morda ste vi mladi tisti, ki lahko to presekate? Je, mladi to lahko presekamo, vendar je pa zopet tukaj problem neke omejenosti tega, da ljudje nimajo širše slike. Ne? Ljudje imajo tisto sliko, ki jim jo vcepijo mediji, vemo pa, kakšni mediji v Sloveniji so, vemo, kakšno je lastništvo, vemo, kakšen je politični profil tistih, ki so odgovorni za to, da mediji producirajo dnevne novice. Recimo, na zadnjem sem bil na enem od medijev, kjer so me vprašali, kaj si pa lahko Slovenci obetamo od tega, ali si lahko kaj več obetamo, glede na to, da je prva dama Združenih držav Amerike Slovenka. In jaz sem odgovoril, lahko bi si, ampak dokler bote imeli mediji takšen odnos do republikancev, do predsednika Trumpa, do Združenih držav Amerike, ne nazadnje tudi do Melanije, kjer ni praktično enega pozitivnega prispevka, enega pozitivnega članka o tem, do takrat si ne obetajmo nič, razen tega, da mogoče pridejo kakšni turisti na obišku v Slovenijo. Jaz sem se številnimi gor pogovarjal. Vedo, kako mediji tukaj poročajo. Tudi predsednik Trump to vemo povedal, administracija njegova ve. In dokler bo takšen odnos Slovenk in Slovencev, pač zaradi tega medijskega spina, do Združenih držav Amerike, do republikancev, do Trumpa, potem si nekih pozitivnih obetov žal ne moremo obetati in ne moremo pričakovati nekih pozitivnih sprememb. Ne. Na koncu, Žan Mahnič, kaj bi rekla, namreč malo sem pogledal, ko sem vas vprašal o mladih, ne, imamo kar nekaj teh organov, tako pri vladi, kot konec koncu tudi svet, mladinski svet in tako dalje, ampak zdi se mi, da iz tega ni kaj dosti zdravega kruha. Zdi se mi, da gre bolj za neko organizacije, ki naj bi se v narekovaju ukvarjali z mladimi, z njihovo problematiko, bolj za neke že naprej profesionalne politike, ki ne vedo, ki pa o delu nimajo pojma. Pri teh organizacijah gre večinoma za to, da se samo nekaj govori, da se razpravlja, da se potegne denar ven iz proračuna, da si ga lepo razdeli med tiste zaslužne levičarje, ki so blizu strankam levice. Na koncu pa ni nekega rezultata, nekega učinka. Ne? Po drugi strani imate pa recimo organizacije, kot je mladinske organizacije politične, kot je Slovenska demokratska mladina, podmladek naše stranke, ne? Kjer pa ne samo sedimo, se pogovarjamo, ampak predlagamo konkretne ukrepe za izboljšave na področju mladinske problematike, recimo stanovanjska problematika, dualni šolski sistem, pripravništva, to, kako se podeljuje denar iz koncesnin od študentskega dela študentske organizacije. Skratka, pridemo z nekimi rešitvami v državni zbor in nismo sami sebi namenne. In želim si, da bi bilo tega več, želim si, da bi bilo posebno povezovanje med mladimi več, želim si, da bi bila politična participacija med mladimi bolj v njihovi zavesti in pa tudi
nekakšna zavest, da pa z aktivno participacijo vendarle lahko nekaj spremenijo. Vem, da je problem stopiti recimo temu iz te cone udobja, se izpostaviti, ampak ko to narediš in ko skušaš nekaj spremeniti in kadar pa vendarle kakšen tvoj predlog je potrjen in ti uspe, nekako dobiš potem tisto zadovoljstvo. Ne? Ampak gledajte, prišel bo tudi čas, ko se bo tudi na tem področju spremenilo. Predsednik Trump je tisti, ki je zmagal v boju s temi dominantnimi mediji. In to s socialnimi omrežji. Ne? In tukaj je zdaj velika panika. Ne? Profesori na FDV-ju že razlagajo, kako je potrebno zdaj tudi tukaj regulacijo narediti Facebooka, Twittera in tako naprej. Ne? Ker to pa je svoboda govora. Ne? Ampak s tem dajejo samo eno sporočilo, Levica daje eno močno sporočilo, ne? In to je, da je za njih svoboda govora sovražni govor. Ne? Ampak konzervativci ne bomo nikoli pristali na to. Svoboda govora mora biti, politične korektnosti je konec in panika zaradi tega je velika. Tu narediva piko, morda celo klicaj. Hvala lepo za pogovor. Ja, hvala za povabilo in pa seveda lep pozdrav in vse dobro vašim gledalkam in gledalcem. Hvala lepo še enkrat. Mi pa se vidimo čez te dni. Srečno. Skupaj do najboljše izbire. Preverite ugodno ponudbo gotovinskih in stanovanjskih kreditov Nove KBM. Obiščite nas v najbližji bančni poslovalnici ali enoti Pošte Slovenije in skupaj bomo izbrali vam prilagojeno rešitev. Nova KBM. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati.